Danes smo se srečali v sklepnem dogodku tedna, ki ga Kemijski inštitut prireja kot seveda ena najpomembnejših znanstveno-raziskovalnih institucij ob svoji 70-letnici. Današnje srečanje pa namenjamo pogovoru in razpravi o področju, ki že in bo v prihodnjem obdobju še bolj koliko našla realnost. Gre za silovite razvoj biotehnologije, torej vede, ki napoveduje ključno vlogo v razvoju tega stoletja. Ocenjujejo celo, da bo biotehnološka revolucija imela na vsakega med nami tako močan vpliv in še večji kot vse druge tehnološke revolucije v zgodovini. In kot vemo, je bilo teh kar nekaj, ki so obračali smeri razvoja in seveda drugačnega sveta. Zakaj tako poudarjamo? Te tehnologije namreč ponuja velik potencial, ki je že prepoznan v družbah usmerjenih v prihodnost in Slovenija tudi nikak ne bi smela stati v strani. Tega potenciala, kot boste videli po tem pogovoru, je v Sloveniji kar nekaj. Kakšna pa je vizija razvoja in pa podpora temu vprašanju, seveda vprašanje za naše goste in pa seveda tudi za občinstvo vas. Naj predstavim najprej goste, to je profesorica doktorica Tamara Lah-Turnšek, direktorica Nacionalnega inštituta za biologijo in predsednica Sveta za znanost in tehnologijo. Potem dr. Matjaž Oven, z biofarmacevtike Mengeš, profesorica doktorica Branka Javornik iz Biotehniške fakultete, dr. Gregor Kosec iz mladega podjetja ACS Bio, dr. Tomaž Boh, državni sekretar za znanost na pristojnem ministrstvu, dr. Peter Vostner iz vladne službe za razvoj in evropsko kohezijsko politiko in seveda naš gostitelj, to je profesor dr. Gregor Anderluh, direktor Kemijskega inštituta in seveda imeniten raziskovalec oziroma znanstvenik. Seveda, lep pozdrav še enkrat tudi vam, spoštovano občinstvo, in kot rečeno, tudi potem vabljeni k razpravi, diskusiji, pripombam, komentarjem in tako naprej. Profesor Anderluh, začniva kar nico. No, glede na to, da je prav vaš inštitut eden najpomembnejših dejavnikov oziroma členov v verigi biotehnoloških raziskav, se vam zdijo ocene o možnosti silovitega razvoja pretirane? Ja, dober dan, vsem skupaj. Ne, v bistvu se mi ne zdijo pretirane. Mislim, da se kar lepo zadela ta uvodni nagovor. Jaz bi se navezal na en članek, ki je bil objavljen v marčevski številki revije Nature Biotechnology, ki pa s konkretnimi številkami te vaše trditve samo potrjuje. Namreč v članku je nek avtor poskušal oceniti vpliv biotehnologije na ameriško gospodarstvo. Se pravi, gre se za Ameriko, ki je nekako najbolj napredna na tem področju. In je poskušal oceniti, koliko biotehnologija kot industrijska panoga prispeva k bruto družbenemu proizvodu in kaj vse je to potem vključeno. Članek je v bistvu tako namenjen temu, da so metodološki problemi pri temu in tako naprej in to potem še razdelo bolj podrobno, ampak nekaj teh pomenljivih številk, ki jih pa navaja, so pa res fascinantne. Se pravi, kot sektor biotehnologija v Ameriki več kot 10% rast letno dosega. In zdaj že predstavlja... Mislim, da v zadnjih 10 letih, to je silovita. Tako, in zdaj že predstavlja 2% prispevek k bruto družbenemu proizvodu ameriškemu in tudi zelo veliko prispeva k rasti BDP-ja. Dosega druge tradicionalne sektore industrijske, kot so rudarstvo, kot so kemijska industrija, računalništvo in elektronika celo. Tako da to so res taki fascinantni podatki. V te analize je pa gospod vključil, se pravi, kaj prispeva zdaj k temu, 1/3 približno biološka zdravila, 1/3 gensko spremenjeni organizmi, tukaj predvsem rastline na ameriškem trgu, in 1/3 vse ostali industrijski produkti. Se pravi, to so pa biogoriva, encimi, kemikalije, ki so proizvedene z nekimi organizmi.
In on trdi, da ta rast se bo še nadaljevala, se pravi, da ta biotehnološki sektor v Ameriki bo ključen za nadaljnji razvoj in omenja noto člankov, potem tudi navaja, da je več kot 20 držav že vključilo biotehnologijo v svoje strateške dokumente kot tisto panogo, ki bo ključna za preboj teh držav v prihodnje. To se mi zdaj zelo pomenljivo, glede na to, da imamo mi v Sloveniji zelo veliko nekih aktivnosti na tem področju, se je potem nam zdel en tak razmislek morda na to temo, da se povabijo vsi ključni akterji nekako na tem področju primerati. Torej, fascinantni podatki, resnično glede na to, da rečemo, zadnjih 10 let je tako rekoč kriznih let. 10-odstotna rast je presenetljiva. Je pa zanimivo nekaj, da so se k tej dejavnosti zelo hitro priključili ekonomisti, seveda s svojimi analizami in že govorijo o bioekonomiji kot recimo vodilni znanosti in to najbrž ste tudi zasledili, celo pravijo, da mora v prihodnjih desetletjih postati biotehnologija nekako sedrišče v državah, v razvitih državah, teh, ki gledajo, ki imajo neko vizijo razvoja, okrog česar se bojo potem tudi ostale gospodarske panoge na nek način razvijale. Se pravi, tudi potencialno zaposlovanje pride v poštev, če bo ta razvoj šlo tako naprej. Tukaj smo že v Sloveniji priča kar intenzivnemu razvoju v zadnjih letih. Nekatera naša farmacevtska podjetja, mislim, da kar obe dve, so izjemno ogromno vlagajo v razvoj. Zaposlujejo mlade kadre. Že tukaj se zdaj pojavlja vprašanje, kako zagotoviti te kadre. Na strani visokošolskih organizacij, potem tudi na strani inštitutov, kot je naš, ko te kadre potem treniramo na določenih znanstvenih in razvojnih projektih. No in tu je nekaj mladih poslušalcev, je dobro, da napnete ušesa in seveda čim več delate in raziskujete. Profesorica Lah Tudoršek, če so ocene, da je v zadnjih 30 letih biotehnologija naredila nevelik preskok, lahko na kratko poveste, kakšen razvoj je bil pri nas? Ja, pri nas pač že spremljamo to področje od vsega začetka. Že recimo 20 let prejšnjem stoletju, 80-ih, tako naprej, ko se je to začelo zunaj, smo zelo veliko pozornosti znanstvenikov temu področju posvečali, vendar nekako ni bilo priznano. Delali smo razne simpozije v njegovem pomenu, na fakultetah, na inštitutih, vendar še nekaj let zatem to področje pojavilo sploh kot veda v naši finančni schemi Agencije za raziskovalno dejavnost, kjer ta veda zdaj je veda, kjer lahko aplicira za projekte temeljne in aplikativne. Torej, zaostajamo o razumevanju tega pomena. Ampak seveda danes še vedno vidimo, da je razdeljevanje, naprimer finančni razrez po posameznih vedah postal skoraj tako kot pred 40-30 leti in da ne zaznamo premika v večjem financiranju TV-ja, kljub temu, da opozarjamo na to in kljub tem številkam, ki jih lahko vidimo vse posod, pa ni treba samo Ameriko, imamo tudi v Evropi, sosednji Avstriji, naprimer, celi novi inštituti na tem področju nastajajo. In mislim, da je to naša politika, če govorim malo stališča Sveta za znanost in tehnologijo, v tem pogledu, da ne sledi trendom tudi v smislu financiranja in siceršnje podpore, naprimer podpore strani tehnološke agencije, ki smo jo imeli, pa je zdaj sploh nimamo več in so ti novi projekti, start-up in tako naprej ostali nekje v sredi svojega zagona, nimajo sredstev, nimajo kapitala, da bi razvijali ta področje biotehnologije, ki seveda niso samo farmacevtika, biofarmacevtika, je še vrsta drugih biotehnologij in pa tudi bioekonomija, ki je širši pomen. Ja, no, veste, zanimivo bi bilo slišati, kako vidite vi razvoj prihodnje, tako same znanosti, kot tudi v smislu tržno zanimivih raziskav.
Ja, prihodnje pač bomo poskušali, da se pač tudi trg zahteva svoje in zelo me veseli, da se farmacevtska industrija dobro razvija s tem, tudi posebno firma Novartis Sandoz Lek potrebuje naše kadre, to vidimo in zaradi tega imamo res veselje tudi poučevati od pač na fakulteti za farmacijo, na fakulteti za biotehnični fakulteti, na inštitutih, posebno tudi naš inštitut, nacionalni inštitut za biologijo, vzgaja mlade raziskovalce in vsi zaenkrat so še lahko tudi dobijo službo, vendar bi lahko razširili iz biofarmacije tudi na druge biotehnologije. Druge vrste, okoljska biotehnologija, zelena biotehnologija, karkoli temu rečemo, če že izpostavljamo zeleno gospodarstvo, ki je v neki strategiji Slovenije. Vidim, da se bo razvijali. Načrtujete tudi zelo eno smel projekt? Ja, razmišljamo o projektu, torej o tem, da takih, kot sem že omenila, mladih novih firm, zakaj je naprimer mnogo več tega na področju IKT-ja in ljubljanski univerzitetni inkubator. Tam je zelo veliko novih idej, rojevajo se spin-offi na področju IKT-ja, ker ne rečem, da to ni pomembno področje, vendar je pa problem v tem, da je tam vložek v začetek, v start-up, če tako rečemo, mnogo večji, ker ne potrebuje velike opreme, tukaj je potrebna velika in sodobna oprema, sicer ne more delati produktov, ki bi bili konkurenčni, ki bi imeli visoko dodano vrednost. Zato je tukaj en veliko vprašanje, da je, kako se bo to razvilo in mi smo dobili idejo, da bi naredili kot inkubator, ki v Ljubljanski univerziteti pretežno IKT firme in podobne vzgajati naravi dosti opreme, naredili biotehnološki inkubator, kjer bi seveda tudi rabili sredstva, predvsem podporo od države, da bi tudi noter imeli sodobno opremo, ki je Ljubljana razpolaga vsem mladim z dobrimi idejami, ki bi seveda preverili kot projekte, kot podjetnike in potem poskušali pomagati s svojimi izkušnjami. To se pravi, da bi delali skupaj z nami oziroma da bi mi svoje znanje prenašali na njih, koliko bi njihov projekt to rabi. Torej ne samo znanje z našega inštituta, mogoče tudi znanje z drugih inštitutov, kjer se biokemija, biotehnologija, fakulteti in tako naprej, kjer se to razvija in tako nekaj lahko pomagati in mladim. Ampak rabimo velik, dobro prostor. Kot razumem, bi bil to nekakšen center, biotehnološki center, kjer bi se seveda in kadri ideje... Inkubator. Ja, neko stičišče, rečemo temu tako. Ja, tako, čišče. Upajmo, da bomo uspeli s tem seveda privabiti vso sfero, ne, da bi to posebno kako bo korespondiralo recimo z nekimi tujimi zanimivimi interesenti, ki no, vsekakor privabljamo lahko tudi tuji rizični kapital. Mislim, tuji, mi vsi delujemo že mednarodno tako ali drugače in upamo, da bodo tudi mikroekonomsko okolje, administrativno, zakonodajno temu naklonjeno nekaj odlačno, da ne govorimo o davčni zakonodaji, ki je aktualna. No, če smo danes tako izpostavili to biotehnologijo, da me zanima, boste vi kdaj kot predsednica Sveta za znanost in tehnologijo odprla tudi to temo? Ja, na svetu se v glavnem ukvarjamo bolj znanstveno politiko, kot pa konkretno strokovnimi zadevami, vendar so tudi na svetu predstavljeni razne tehnološki projekti, posebno v času prijavljanja na razpise slovenske pametne specializacije. So se določene stroke predstavljale in seveda tudi dr. Vesner je predstavil svoje koncepte, tako da se tudi o strokovnih smereh pogovarjamo. Ja, seveda bi bilo zanimivo debate tudi. Ja, no to bomo na koncu čim več najbrž še izpostavili, kako je pomembno, da se o teh stvarih govori, širi, tudi pripravljajo javne debate in tako naprej. Dr. Oven, vi prihajate iz farmacevtske industrije, pa vas je morda presenetil podatek od to, kar je profesor Anderluh govoril, da se prav v farmaciji, natančneje pri biotehnoloških zdravilih, izkazuje tak velik porast. Ne, z vidika farmacije ta podatek že nekaj časa spremljamo oziroma se zavedamo tega. Mislim, da je že nekaj let v javnosti podatek, da je od 10 najbolje prodajanih zdravil v svetu
z najvišjo tržno vrednostjo, 7 takih, ki so biološka zdravila. Z leta v leto se pravzaprav menijo samo mesta in mogoče imena, ampak ta trend nekje je zdaj pa že nekaj let opazan. Tako da mi se zavedamo, da so biološka zdravila tista, ki bojo še naprej imela res velik fokus in seveda velik tržni potencial. Mislim pa, da poleg bioloških zdravil, da tukaj, seveda to je to, kar je danes na trgu, sem pa tudi jaz radoveden, kaj nam bo prenesla prihodnost, ker jaz, ne vem, sem pa tja pa le ulovim tudi kakšen tak članek, ko beremo, ne vem, mislim, da je bo ta teden objavljen članek, kako umetna inteligenca pomaga pri iskanju novih zdravil za zdravljenje raka, torej, rekel, metode in pristopi, ki so pravzaprav znanstvena fantastika za našega zornega kota. Ampak očitno nekje so podatki in rezultati, ki seveda dajo slutiti, da zgodba še zdaleč ne končana s tem, kar delamo mi danes. To se je zanimivo, ne? Ko sem se z vami pogovarjala, sem dobila tako, da ste tak elokventen človek. Ne? In rekli ste, da biotehnologija danes omogoča dosti več, kot pa si sploh upa narediti. Lahko to nekoliko pojasnite? Ja, v bistvu pa prišla do te točke po dolgi debati, ne? Jaz si valim vzel veliko časa za to zdaj, ampak ne, dejansko je pač biotehnologija se treba zavedati, da ima seveda tudi neke meje, ne? Ki seveda so etične meje, ki seveda ne gre samo za, ne se spomnim tega še 10-15 let nazaj, diskusije o kloniranih ljudi in tako naprej, ne? Ker mislim, da je to zdaj upam, da je nekje za nami. Obstajajo tudi drugi seveda vprašanje, ko govorimo o etiki in biotehnologiji. Ne nazadnje, recimo, marsikakšni okoljski posegi oziroma rešitve, biotehnološke, ki so za okolje, seveda velike etične vprašanje. Tako da, tega se treba zavedati. Mislim pa, da se predvsem tega treba lotiti na tako premišljen, postopen, dobro pripravljen način, ne? Ker mislim, da smo se v preteklosti iz nekaterih primerov naučili, da pač če informacije niso podane na pravilen način, da potem to lahko pravzaprav ubije cele panoge. No, v tem kontekstu ste omenjali vprašanje regulative. Kaj je z njo? Koliko se recimo že znanost potaka oziroma natančna biotehnologija tega zaveda in pa tudi na nek način uvaja to? Je pravzaprav po definiciji zelo konzervativna, v teh vedah o življenju na splošno. Nenazadnje res posegamo na področja, ki so pravzaprav pomembne iz moralno-etičnih vidikov, marsikakšno, če že ne recimo iz čisto praktičnih življenjskih. Ja, mislim, da pač tukaj zdaj spet ena taka večja debata možna. Po svoje seveda, mislim, popolnoma razumem, da je regulativa zelo konzervativna na našem področju. Mislim pa, da bi lahko in da bi morali narediti več, da bi pravzaprav večji ta dialog, ne da te naše vede o življenju capljajo v kakšnih tehnoloških prijemih 40 let za drugimi industrijskimi panogami. To se nam v praksi dogaja. Tako da, mislim, da je predvsem treba več diskusije, pa več predvsem strokovne diskusije. Mislim, da je preveč te populistične diskusije. Ja, to se pravi, rodost, kjer morate nekaj delovati, je vaš znanstveni, ne? Tako. No, ampak veste, kaj me še zanima? Rekli ste, da je vprašanje biotehnoloških projektov se dela na dolgi rok. To ne gre od danes do jutri. Kako potem to uskladiti recimo z nekimi ekonomskimi interesi, ki te pa seveda so pogosto tudi neočakani? Če govorim z velika industrije, mislim, da se industrija tega zaveda, da so to predvsem farmacevtske industrije, da so to res projekt, ki traja 8-10 let. Seveda, ko sem se pogovarjal z znanci iz avtomobilske industrije, so pač mi povedali, da tam traja projekt, mislim, neki so projekti, ki traja 1 do 2 leti, da pridemo do nekih rešitev. Tako da govorimo res čisto o drugačnih vrstah projektov, seveda o drugačnih vložkih. Seveda farmacevtska industrija je pripravljena in vlaga, seveda se zaveda tega in vlaga v to. Kjer jaz mislim, da je malo včasih problema je, ko govorimo o vlogi recimo države pri podpiranju teh panog, oziroma kako pri razumevanju teh panog.
Mi seveda vsako vlaganje v naše panoge, biotehnologijo, farmacijo, vedno življenje v splošno, mislim, da bi tudi država mogla bolj zavedati, da to so dolgoletni procesi in da rezultatov po 2, 3, 5 letih žal ne bo. In tle je potreben res ta, tako kot je Zakonška govorila, 2-3 letih zadeve potem startupi seveda nima možnosti zaživeti, to je žalostno. To je res ta commitment potreben bistveno dlje časa, da se ve, kako majhen otrok neki raste, se imamo tiste 18 jih damo lahko iz hiše, ampak pred 10 jih pa res ne smemo še. To da mislim, da treba se zavedati, da treba te firme oziroma take panoge podpirati skozi cel življenjski oziroma ta odraščajoči cikl. Je država to slišala? Ja. Doktor Boh, žal. Ste vi, ste si... Ja, najprej hvala lepa za povabilo na tole okroglo mizo oziroma na tole diskusijo. Brez dvoma, tema, ki imamo danes na mizi, pač je ena od aktualnih in ključnih tem in po mojem mnenju tudi to, kar ste zdaj ravno kar odprli, je vprašanje, pravzaprav, ki je specifično oziroma ki je pomembna za biotehnologijo brez dvoma, ma je pomembna tudi za nekatera druga področja. Brez dvoma lahko govorimo o tem, da če hočemo govoriti o polju nekih tehnoloških prebojev oziroma nekih zelo konkretno, drastično drugačnih reči, ne moramo govoriti o ciklu leto, 2, 3 projektov in pričakovati potem nekih zelo konkretnih rezultatov. Druga stvar, ki se je pri nas, saj v našem ministrstvu zelo jasno zavedamo, da ko govorimo o tovrstnih projektih, ne moramo govoriti o projektih, kjer bomo kar štartali za neko tehnološko, na neki tehnološki lestvici 3, 4, 5 in pričakovali kar takoj, da se bo nekaj zgodilo. Bazična znanost v tem kontekstu je ključnega pomena. Mislim, da se v bistvu mnogokrat premalo zavedamo tega v dneh, ki so za nami, ko je bil tule predsednik ERC-ja, ko so bile vse aktivnosti v zvezi z 70-letnico Kemijskega inštituta. Mislim, da je bila priložnost, ko se je odprl zelo konkretno in zelo jasno, da je bazična znanost nekaj, kar ta družba, ta država in ta kontinent v globalnem okolju potrebuje in nujno rabi. In z tega vidika, pravzaprav to je, se pravi, časovna dimenzija dolgoročnosti. Druga stvar, ki se jo zelo konkretno zavedamo, je to, da potrebujemo tudi velike inštrumente. Ne govorimo zgolj o projektih po nekaj 10 000 evrov, v katerih bi pogosto radi pravzaprav dosegli nenormalno pomembne in velike reči in bi imeli eno veliko mnoštvo kratkih projektov, ki jih bomo zelo hitro oziroma takoj pretopili v denar. To na teh področjih pač ne gre. In jasno je, da v tem kontekstu znanost ne more biti neposredni servis gospodarstva, ampak mora biti njegov partner pri dolgoročnem razvijanju tovrstnih projektov. In mislim, da tudi kolegi iz gospodarstva se tu strinjate. In zdaj, če pogledamo, kaj počnemo v tem smislu pri nas na ministrstvu, morda nekaj sklopov, pa verjamem, da bo potem v debati možnega pač povedati še kaj več. Prvo, kar se tiče teh dolgoročnih projektov oziroma večjih projektov, lahko saj v delu na področje današnje debate navežemo pač inštrumente, ki smo jih v prejšnji finančni perspektivi pravzaprav izvajali v kontekstu centrov odličnosti in kompetenčnih centrov. In kar nekaj izmed njih se jih nanaša oziroma se nekako tudi prekriva z poljem biotehnologije. Tako da v tem kontekstu so bili relativno veliki projekti, ki so združevali relativno veliko število partnerjev, tako z gospodarskega kot z raziskovalnega pač polja. In verjamemo, da je posebej centri odličnosti so bili namenjeni bazični znanosti. In predvsem, kar je bilo relativno dobro izkoriščeno v tem kontekstu, je nakup oziroma posodobitev raziskovalne opreme v tem kontekstu, ki je bila možna. In to so bila prva resna oziroma po dolgem času prva večja vlaganja, ki jih je bilo možno uporabiti za infrastrukturo. Druga stvar naprej, ki bi želel izpostaviti, je ravno kar imamo v ocenjevanju projekte za tako imenovana razvojna raziskovalna partnerstva. Spet govorimo o večjih projektih
kljub temu, da smo imeli precej diskusij, ali hočemo sredstva, ki so na voljo, razdrobiti na male projekte, ali jih hočemo združiti v neko večjo celoto. In zdaj imamo na mizi ravno te dni, kolegi sedijo skupaj z mednarodnimi ocenjevalci na ocenjevalnih panelih in verjamemo, da bo relativno hitro pravzaprav rezultati, da bodo zunaj teh večjih projektov, s katerimi verjamemo, da bomo lahko nekako nadaljevali tudi tiste reči, ki so bile znotraj pravzaprav centra odličnosti in kompetenčnih že zastavljene. Nekoliko pač razumem, da bo tako izpostavljeno vprašanje, da med enim in drugim inštrumentom je zevala relativno velika luknja oziroma časovna praznina drži, ampak glejte, zaradi postopkov, ki so bili pred nami, za katerih bo mogoče kot kolega Peter lahko kaj povedal, smo se trudili, da to v čim krajšem možnem času zapremo. Skratka, govorimo najprej o teh velikih projektih. Druga stvar, ki bi jo želel izpostaviti, je raziskovalna infrastruktura oziroma sodelovanje v raziskovalnih infrastrukturah pravzaprav na EU oziroma evropskem kontekstu. Kot je bilo že rečeno, relativno velika vladanja so potrebna. In z tega vidika je izjemnega pomena, da se poskušamo v največji možni meri nekako usmeriti v povezave mednarodne infrastrukture oziroma združen infrastrukturnih, ki na ta način nekako prispevajo, da lahko naše relativno omejena vlaganja nekako plemenitvo s tem, kar počnejo drugi, na način, da dajemo naše na razpolago drugim in drugi dajo na razpolago na svoje. To v tem kontekstu predvsem bi morda izpostavil tule glede na tematiko vključevanje v Elixir, ki je bilo pravzaprav relativno uspešno in je zaključeno. Druga stvar, EATRIS, ki jo imamo na mizi in ki jo bomo nadaljevali, skratka, da postavimo tudi v tem kontekstu Slovenijo na evropski infrastrukturni zemljevid. Tretja stvar, ki bi jo želel izpostaviti v tem kontekstu, so kadri. Kadri v dveh smerih. Prvič, poleg teh velikih inštrumentov, kjer je nekaj prostora tudi za zaposlovanje mladih, smo v prejšnji perspektivi prvič pripravili pilotski projekt tako imenovanih raziskovalcev na začetku kariere, kjer smo postdoktorske študente pravzaprav nekako sfinancirali in umestili v raziskovalne institucije, da sodelujejo pri svojih raziskavah za gospodarstvom. Kar je pomembno, je to, še enkrat poudarjamo, da niso ti raziskovalci servis za iskanje konkretnih in današnjih oziroma včerajšnjih problemov industrije, ampak iskanje rešitev za jutri, pojutrišnjem in čez en teden. In to je tisto, kar verjamemo, da je tudi pri evalvaciji tega inštrumenta bilo relativno dobro. Ponovili bomo v relativno kratkem času, kar pomeni približno v mesecu dni, bo zunaj inštrument za raziskovalce na začetku kariere za nekoliko daljše obdobje, kot je bilo pilotski, se pravi računamo oziroma predvidevamo 3-letno obdobje in potem ga bomo predvidoma v 2018 ponovili, skratka 2 generacije teh raziskovalcev na začetku kariere. In še zadnja stvar, da ne bom predolg v tem kontekstu, z novelacijo ZVIS-a, se pravi Zakona o visokem šolstvu, ki je trenutno v obravnavi in ki je zaradi relativno omejenih stvari dvignil precej prahu, vendar verjamemo, da bomo to nekako pravzaprav uspeli ubraniti, je prinaša eno zelo pomembno lastnost oziroma zelo pomembno spremembo, ki je bila že omenjena tudi. Področje biotehnologije in še nekatera področja, ki se zelo hitro razvijajo, potrebujejo fleksibilen izobraževalni sistem. Programi izobraževanja na vseh 3 stopnjah so bili v tem trenutku oziroma so v tem trenutku podvrženi akreditaciji in NAKVIS-u in relativno dolgemu postopku in relativno kompliciranemu postopku njihovega spreminjanja. Spremembe akreditiranih programov prenašamo iz NAKVIS-a na univerze, na visokošolske institucije, ki bodo lahko na ta način relativno oziroma bistveno hitreje prilagajali študijske programe potrebam, ki se pojavljajo v družbi, v realnem življenju in na ta način študijski proces bistveno približajo temu, kar je potreba v gospodarstvu. In ne nazadnje, morda sam še biotehnologijo, kar ravno govorimo o njem, naše ministrstvo je bil koordinator tudi enega policy projekta na ravni EU, mednarodni konzorcij smo imeli sestavljen projekt Poliforemi, kjer smo pravzaprav biopolimeri za se pravi nastajajoče oziroma pojavljajoče industrije, kjer je bila predvsem ideja združevati dobre prakse oziroma iskati dobre prakse in
tudi pač pripeljati dialog v Slovenijo na področju teh emerging industries in v bistvu projekt se je ravno kar zaključil in mislim, da glede na obraze, ki jih tudi vidim tule, je bil kar nekaj od vas, saj v kateri izmed teh aktivnosti vključen in verjamem, da tudi prinesel tudi ta projekt na poli se ravni nekaj novega znanja, nekaj novih pogledov na to področje. Tako da, to je to, imamo še veliko, ampak vendar pa še kdo. Ampak da ne bomo vzeli toliko epske širine vsak zase, a ne? Najbrž ste izpostavili nekaj stvari, a ne, ki zanimajo marsikoga, ima kdo kakšno vprašanje, tudi publika lahko se oglasite, ali pa tule gostje. Ker dr. Boh je dal kar nekaj pojasnil, ki morda zahtevajo kakšen dodatek, nič. No, jaz sem zdaj, ker je bilo zadnjo na temo izobraževanja, jaz namreč vodim študij biotehnologije, to je bil študij v Sloveniji, ki je na tem področju. Imamo vse 3 stopnje, to se pravi prvo, drugo in tretjo. Podatki oziroma kazalniki kakovosti kažejo, da smo odlični študij, da nam gre kar dober. Je pa res, da zdaj v zadnjem času opažamo, da nam kvaliteta pada. Pada zaradi tega, ker smo pokurili vse rezerve, ki smo imeli, namreč tudi je zelo odvisen od naših raziskovalnih projektov in če teh nimamo, potem ne moramo kvalitetne šole delati. To je jasno, a je zdaj ta kriza zadnja nam je pač pokurila rezerve, oprema se stara, tako da se bojim, da ne bomo več tak dober študij. Je pa tudi res, da se moramo nekoliko drugače organizirati. Smo premalo povezane, te raziskovalne skupine, ki delajo na področju biotehnologije, na različnih biotehnologijah. Tako da bi se z enim reorganizacijo, z nekim povezovanjem bi lahko izboljšali naš študij, jaz predvsem o tem govorim. Ker bi se združile naše moči, bilo bi več komunikacije med nami, mislim, da tudi tega manjka, da delamo vsak bolj za sebe na teh malih projektih, pa bolj tiste članke štancamo za ARS, ker drugače pa se ne dobimo projektov. Tako da niti nimamo časa ene take malo večje strateškega razmišljanja, da bi na nekih zgodbah delali. To se mi zdi, da je kar precejšnja kriza, da nas vse to tepe, da delamo na teh malih zgodbicah, malih projektih, nimamo pa večjega razmisleka, ki bi lahko prinesel neko dodano vrednost, da bi imel človek mir pa cajt, pa da bi lahko razmislil, kako in kaj naprej. Zdaj pa je šola, pa potem so projekti, pa članki, mislim, to je taka politika ARS-a slaba, s temi članki je ubila vso kreativno energijo v nas. To se meni zdi zelo, zelo slabo. Tako se to so zelo pomembne zadeve. Šola do zdaj je ok, lahko rečem. Kazalci kažejo, mi imamo visoko prihodnost, vstopijo odlični dijaki. No, kakšna je pa povratna informacija, recimo potem, ko jih seveda je šola? Ja, zaenkrat tako. Naprimer, zelo smo veseli, ljudi gre tudi ven, pridejo nazaj rečejo, da imajo zelo dobro izobrazbo. Ena izmed takih. Lekih tudi rad jemlje, naprimer. Ja, lekih je, mislim, lansko leto zelo 100 ste jih zaposlili. Še. Ja, zaenkrat. Tudi se pogovarjamo zdaj z Lekom, da bi eno tako pogodbo o izmenjavi na izobraževalnem področju podpisali, da bi lahko več iz Leka prišlo k nam učiti, pa naši, da bi sodelovali. Tudi na tem delu. Ker s tem bi videli, kakve so potrebe, naprimer, farmacevtske industrije, da bomo lahko naše programe približali njihovim potrebam. Ja, in kot kažejo, bodo še večje, a ne? To je en del. So pa, kot je rekla kolegica Tamara, so pa še druge biotehnologije, ki imamo potencial, tako so raziskovalne skupine, ki dobro delajo, vendar mogoče nimajo tega follow-up, ni večjih postavitvah. Ja, ni teh velikih postavitvah. To je eno, drugo je pa, da je klima za nekatere biotehnologije v Sloveniji katastrofalno slaba. 1/3 biotehnoloških prihodkov v Ameriki pride od GSO-jev,
Pri nas pa imamo ministra, ki se hvali okrog, da on brani Slovenijo pred glasovodi. To je scena. Če nimamo ene družbene klime, primerne, potem bomo lahko se trudili, ampak ne bomo mogli kaj razvijati. No, to je kar boleče To se mi zdi zelo pomembno, da se ena širša družbena klima ustvari za biotehnologijo, da se odločimo, kaj bomo delali in da se družimo. No, to tudi tako. In tudi, da bo politika to razumela, ne pa da bomo imeli neke populiste tam okrog, ko bojo z nas brani pred glasovami. No, to je tudi boleče, ker je dr. Omen rekel, da se uporabljajo pri life sciences, ste rekli, mislim, da ne, neke prakse ali pa metode, ki so, kot se reče, pa se rečemo, ne? Zdaj, ne vem, če ste prav razumela, to ni primerno, ni prijetno slišati, ne? Ne, jaz zdaj, vem, kaj mislite s tem, da so... Ja, približno tako ste nekak se izrazili, ne? Ne, mislim samo to, da je pač treba pri teh komunikacij predvsem biti zelo previden, ne? Ker gre za tehnologijo, ki lahko hodi zelo blizu nečesa, kar seveda je za ljudi z različnimi načeli, lahko različne te stvari dojemajo. To je drugače kot recimo pri gradbeništvu ali pa elektroindustriji, kakorkoli. Tukaj se res lahko hitro srečamo s kakšnimi mejnimi temami. Mislim, iz tega vidika je seveda treba se zavedati in biti pripravljen v vsake take komunikaciji. Rad bi pa v bistvu tukaj res še jaz se vključil na temo izobraževanja. Zaradi tega, ker se mi zdi, da velikokrat slišimo, kako imamo v Sloveniji odlično izobraževanje. Mislim pa, da temu nekako smo se navadili to slišati, pa pozabili poslušati to sporočilo. Jaz lahko rečem, da tudi mi v industriji to močno čutimo, da imamo odlično izobraževanje, odličen izobraževalni sistem. Recimo pri nas je veliko znotraj firme Novartis ogromno notranje konkurence. In v bistvu trend v zadnjih kar nekaj letih je, da v bistvu razvojne dejavnosti v Sloveniji rastejo in v drugih delih Novartis pa grejo nazad. Se pravi, razvoj je pravzaprav tisti, ki je mnogo več tega znanstvenega razmišljanja in mogoče bi si celo reči nek drugačen nivo izobraževanja, kot za recimo neke druge panoge, oziroma dele in jaz sem tudi sam doživel lansko leto, ko so ljudje prišli do mene iz Amerike in rekli, Matjaž, take super talente vidimo tukaj v Sloveniji, mi bi tukaj naredili radi neko podjetje, ki se bo ukvarjalo, ki bo v bistvu ves ta bazen tega znanja tukaj znal zajetne. Sem rekel, super, ni problema, ne? Naslednje vprašanje je potem, te povej, pošli mi številke o davkih, ki jih rešujete v tej državi, tako da diskusije je bilo potem žal hitro konc, ne? Ampak v bistvu je zanimiv, ne? Mislim, da pravzaprav pridejo res osebe, resni potencialni investitorji, ki bi bili res zaradi znanja, ki je tukaj, pripravljeni investirati tukaj noter, ampak potem pa kar neki, mislim, ni drugih temeljev, ki bi v bistvu omogočali en tak, recimo, razmah. Tako da, jaz mislim, da glede izobraževanja se popolnoma strinjam in ja, pa recimo to, kar ste rekli, je zelo pohvalno slišal tudi za vas, profesorica Javornika. Po drugi strani me pa skrbi, ker sem slišal tudi drugi del te izjave, ki je seveda, da je, ne vem, smo mogoče, rekel pa pred enim obdobjem, ko pa mogoče lahko vidimo, da seveda bo, mogoče ne bo več to zdaj super, kot je bilo zdaj. Tako da se mi seveda, kot je profesor Javornika, da sodelujemo pravzaprav s vsemi tukaj s temi misijami, ker se res zavedamo in želimo to sodelovanje med podobnimi igralci na tem področju, z vsemi imeti seveda ne samo odnosom, pa tudi sodelovati z drugo družbo, da se bogatimo. Ampak seveda je pa zdaj se res treba zavedati, kam mi osnova za naš uspeh tukaj v Sloveniji, ker mislim pa, da je, vsaj z vidika razvoja v Sloveniji smo ena od uspešnejših firm. Ena od pomembnih temeljev je bil res zelo, zelo kakovostno izobraževanje. In res tukaj, ne vem, zdaj so spet predstavniki države tukaj, ker morajo paziti, da res ne želim kritizirati, kaj kazva, mislim pa, da je treba paziti, da se ta trend nadaljuje. Da pač mi imamo to stalnico v res
kakovostnem izobraževanju tudi naprej. No, dobro, da se sliši, a ne? Ja. Profesor Anderluk, vi ste hoteli nekaj. Ja, če dovolite samo en komentar. No. Jaz mislim, tole, kar ste omenili, ne, te raziskovalce na začetku karijere, ne, to je super, ne, slišati, ne, ampak jaz mislim, da moramo biti pozorni na celo vertikalo. Ne. Mi znamo imeti pri doktorskih študentih en zelo velik problem, mislim, že tudi farmacevtska industrija, v Sloveniji, ki se število teh mest drastično zmanjšalo in še nič ne kaže na to, da bomo lahko več teh študentov vključevali v naše raziskovalne aktivnosti. Zgodilo se bo to, da bo čez par let, ne, da bo v bistvu ta bazen, ki ste ga vi vključili v svoje, ne, ki ga druga podjetja vključujejo v svoje aktivnosti, izčrpan, ne, da bo v bistvu te mladi, morda tiste sklic leta 2018, no ste imeli niti dovolj kandidatov za raziskovalce na začetku karijere. Ker vse ta boljše, mi se res soočamo z izjemno veliko konkurenco, ki predstavljajo naše podjetja. Konkretno smo obe farmacevtske podjetja. In naš zelo dober kader tudi prehaja tja v službe. Da tukaj v tem področju kadra, jaz mislim, da bomo mogli res eno celovito obravnavo namen v prihodnje. Predvsem pa z nekimi ukrepi, ki niso za državo dragi, prav zvišanje števila parih mest za mlade raziskovalce, to ne bo bistven strošek. Bo pa to čez nekaj let, potem se še pokazali. Recimo, pri nas imamo najmanj študentov, smo dobili odobreno financiranje v zadnjih 10 letih, ravno letos, na Kemijskem inštitutu. Samo 9 študentov je tukaj novih. Ste pa eno od teh znanstvenih mislim, da nismo to hvala. Ampak mislim, da je ključno ne samo za naš razvoj, ampak slišimo, da so potrebe velike, tudi druge. Ja, mislim, za nekatega področja ste. Tako. No, ampak nekako v prejšnjih pogovorih je tako dr. Oven in profesorica Jablin sta omenjala, ko smo se pogovarjali v zvezi s temi omizijama, vprašanje ustanavljanja teh tako imenovanih start-upov ali zagonskih podjetij, kjer bi mlade ljudi, sposobne ljudi zelo hitro usposobili za recimo neke specialnosti, ki seveda recimo v nekih velikih institucijah teže naredijo preboj. Mi imamo tu ACS Bio, to je dr. Gregor Kosec. Vi ste iz tega mladega podjetja, koliko 10 let že? No, cirka, tako. No in področje vašega dela je, kolikor vem, predvsem usmerjeno visokotehnološke produkte, ki so zanimivi za, lahko splošno rečemo, krožno gospodarstvo, po drugi strani pa tudi za zdravila, ki so recimo potencialno uporabna za posebna bolezenska stanja. So vaše raziskave vezane predvsem na to domače okolje? Ali? Naše podjetje je zelo, bi rekel, vključeno v to globalizacijske tokove. Se pravi, res je, da na raziskovalnem področju imamo te dve področje, se pravi farmacevtsko biotehnologijo, kjer razvijamo nova zdravila, sem recimo redke bolezni, pa potem nove antibiotike, ki so aktivni proti odpornim bakterijam. In pa tudi proti tej superbakteriji, ki je zdaj tako popularna. Se pravi, prav ta naš antibiotik je tak, da je praktično nemogoče. Bakterije zaenkrat še niso uspele narediti rezistence na antibiotik. Recimo, to so eni testi, ki se delajo v razvoju. Tako da je zelo obetavno, kar se tega tiče. No, po drugi strani pa delamo tudi na industrijski biotehnologiji, tam pa delamo v bistvu proizvodne procese za znanje, spojine ali farmacevtsko relevantne spojine ali pa recimo vitamine, ki so ekonomsko oziroma zelo učinkoviti tudi z področja surovin, uporabljajo sekundarne surovine. Tako da v bistvu mi moramo delovati globalno, no, in tudi v bistvu naš pogled je vedno nekako usmerjen tujino, še posebej pri zdravilih, je tukaj Amerika, ki je nekako center tega razvoja. Pri krožnem gospodarstvu je veliko tudi v Evropi, tako da naš pogled je usmerjen v tujino. Smo pa, bi rekel, zelo veseli, da smo v tem okolju, smo slišali danes veliko, kaj bi rekel, po eni strani kritičnih besed, po eni strani pohvalnih besed. Mi imamo veliko pohvalnih besed. No.
tako iz... Kako mislite, je vaše znanje, vaše sposobnosti so konkurenčne recimo z vašimi kolegi z okolja? Ja, seveda, se pravi, sigurno mi moramo biti konkurenčni na svetovnem trgu, ampak to hočem reči, da je to okolje nam omogoča v bistvu sodelovanje tako z akademskimi inštitucijami, recimo z biotehniško fakulteto, ogromno sodelujemo tudi z inštituti, kemijskim Štefelom in tako naprej. In v bistvu ta sodelovanje nam omogočajo, da nam ni treba imeti vseh kapacitet znotraj našega podjetja in seveda v majhnem podjetju to ne mogoče. Tako da v bistvu s tem zelo dobrim sodelovanjem mi lahko hitreje napredujemo in smo zelo veseli, no, in smo, kaj bi rekel, zelo zadovoljni s tem okoljem. No. Tako da v tem kontekstu pa seveda smo tudi lokalno podjetje in tukaj delujemo, kar se le da konstruktivno, tudi pomagamo pri izobraževanju, predavamo in nekako, bi rekel, nekako damo študentom tudi ta pogled manjšega podjetja, pa pogled, kako iz neke znanosti poskušati narediti tržno zanimivo tehnologijo. No, se recimo ta knjiga, ki je bila tu obrobno izrečena, je mišljena samo dobro, ne? Da svoje stvari, ki so dobre, še boljše. Se veste, kako je s tem. Je pa nekaj zanimivo, ne? Da vi pravite, da je prihodnost razvoja v sintezni biologiji, ne? In načrtovanje bioloških sistemov postaja vedno bolj načrtovanje specifičnih inženirskih poslov. Se pravi, ja, en velik del naših aktivnosti poteka v bistvu na majhnih molekulah, se pravi, recimo temu, to niso recimo proteini, tako kot je to v primeru biofarmacevtika, ampak so to majhne molekule, vendar pa te molekule sintetizirajo mikroorganizmi. In sintetizirajo na ta način, da jih pač ta sinteza poteka v sklopu biosinteznih oziroma metabolnih poti. In do sedaj je ta razvoj potekal v bistvu zelo je bil fokusiran na metabolne poti, ki so bile prisotne v določenem naravnem organizmu. Zdaj se pa zelo uveljavlja, na najsodobnejših pač tako univerzah kot podjetij, pristop, da v bistvu mi lahko že dizajniramo te metabolne poti na tak način, kot si želimo. Se pravi, da razmišljamo bolj kot inženirji, kot nekdo, ki bi naredil avto, recimo si zamislil, kaj bo vse imel in tako naprej, in ga potem sestane. To je tukaj na tem našem področju, se pravi, metabolnih poti in sinteze zanimivih metabolitov, je ta pristop zelo atraktiven. Tako da tukaj je sigurno ena pot, ki jo vidimo, ki bo prihodnost v nadaljnjih, recimo, desetletjih. Seveda pa še vedno treba upoštevati tudi vse zakonitosti klasične neke biotehnologije, razumevanje bioprocesov, razumevanje fiziologije organizma in tako naprej. To je v bistvu ta sintezna biologija en tak dobrodošel dodatek, ki prihaja v prihodnjih desetletjih. No in ravno v tem kontekstu ste pravite, da je treba zaščititi intelektualno lastnino in tudi pri nas smo bolj spolski. Ja, se pravi, biotehnologija je ena veda, ki je nasplošno označuje v bistvu zelo dolgi te razvojni cikli, to smo že pač danes omenili. In pa tudi relativno enostavno kopiranje narejenih rešitev. In v tem kontekstu je zelo pomembno, da se pravi, mi dovolj zgodaj zaščitimo intelektualno lastnino, zato da potem, ko je enkrat proizvod končno na trgu, da je potem tudi omogočena tudi komercializacija, se pravi, da potem takrat en konkurent ne more v par mesecih ponoviti istih postopkov. In seveda za nas, kot sigurno velika podjetja, kar pa je Lek in tako naprej, imajo svoje izredno dobre službe za intelektualno lastnino, seveda. Majhno podjetje pa mora tudi to storitev v bistvu poiskati na trgu. In tukaj sigurno v Sloveniji je potreba po tovrstnih storitvah. Čeprav seveda mi to zdaj pač iščemo potem v tujini in na nek način smo vpeti v to evropsko okolje in podobno ni treba, da imamo ravno vsako stvar tukaj. Ampak vendarle je lažje, če lahko stopimo sodelovanje z nekom, ki je blizu, kjer mi pač komunikacijo čim bolj enostavno. Tukaj je ena potreba sigurno na tem slovenskem okolju. Zdaj bomo videli, če bo mogoče zločinstva pripomba glede tega. Dr. Postner, danes je festival znanosti, so mi znanstveniki v spredju, žal ste vi zdaj na koncu, ne? Ali tudi pravi tako. Ampak, gledajte, ko ste vi pripravljali soočanje znanstveniki, ne? In predstavljali projekt pametne specializacije, ste slišali marsikaj tudi o pomenu biotehnologije.
Pa me zanima, kako vi doživljate ali pa percipirate, dojemate, ne, biotehnologijo kot posebno vedo znotraj SPS-a, lahko govorimo kar, ne? In koliko se Evropa kot taka, njen raziskovalni potencial, zaveda tega pomena? Jaz bi vseeno začel najprej s čestitko Kemijskemu inštitutu. Jaz mislim, da lahko rečete, da ste nedvomno med najboljšimi v tej državi, kot prilašali za nekaj drugih inštitutov. Na enem drugem inštitutu sem že rekel, da je pač zaradi takih inštitutov ta lokacija pač atraktivna. To mislim, da si lahko večkrat poveste sami sebi, pa tudi mi vam mogoče lahko večkrat povemo, kjer je res. Ker iz tega je tudi, kar je gospod Tovan govoril, druge šanse pač tukaj nimamo, davke imamo visoke in bomo še verjetno nekaj časa imeli visoke. Edina šansa, ki jo imamo, je pač znanje in druge ni. Tisto, kar smo mi skozi pametno specializacijo poskušali narediti, je po eni strani mogoče narediti tesnejši ali pa utrditi ta most med gospodarstvom in raziskovalno sfero in poskušati povezati različne vidike, ki se pojavljajo, ker ravno v tej celovitosti rešitev je odgovor v tem, zakaj se vendarle navkljub prizadevanjem posameznih tako podjetij, startupov, inštitucij takšnih, drugačnih, ministrstva in tako naprej, stvar dobi kritično maso šele takrat, kada se več stvari sestavi skupaj in na tem vidimo pač našo vlogo. Zdaj, preden grem na tisto, kar mislim, da imamo dober koncept, kaj pravzaprav prinašamo skozi to pametno specializacijo, vendar je začel s tistim, kar morda ni toliko dobro, posebej ne za naslov te današnje mize, namreč beseda biotehnologija kot takšna se v pametni specializaciji, samo kritično povedati, se ne pojavlja. Drži. Hkrati pa drži, da so noter v bistvu kar nekaj drugih elementov, tako da mislim, da bi bilo verjetno bolje, če bi tudi besedo biotehnologijo omenili, to bi bilo verjetno prav, glede na trende in razpravo o tem, da je pač 21. stoletje biotech stoletje in tako naprej. Z tega vidika se ne hvalim s tem. Mislim pa, kar je bolj pomembno, je, da tisti segmenti, kjer smo skozi ta proces, kot se imenuje razpravo oziroma etničkega vplivanja, prišli do nastavkov te ne samo raziskovalno, tudi gospodarsko relevantnih področij, da smo pa te zaznali in te pa so noter. En primer je biofarmacevtika, drug primer so, je to, kar je bilo rečeno o vodu, tisto vse ostalo, recimo krožno gospodarstvo, ki je bilo ravno kar omenjeno, to so področje, na katera stavimo in ne gre brati celoten ta proces priprave te strategije, ne razumemo kot ta klasičen uradniški proces, zdaj smo tole oddelali, zdaj smo to zabetonirali, zdaj smo pa 10 let gledali, pa bomo 10 let ugotovili tako z zakonsko strategijo, da to pa mogoče ni bilo čisto to. Zato se mi ta teža same besede v pametni specializaciji ne zdi problematična, oziroma to bi rekel predvsem spodbudil pač vse deležnike tukaj, ker tisto, kar pa prinaša procesno, institucionalno gledano, pa mislim, da je točno tisto, kar ta država potrebuje. Namreč, če smem samo 2 minutke. Zdaj, mi smo imeli, če poskušam malo povezati to, kar je bilo rečeno s strani različnih govornikov. Eno je, da imamo različno, se pravi, cilj je, da imamo dobro raziskovalno sfero, kar je gotovo treba narediti, da je treba še tesneje navezati na gospodarsko inicijativo. In to velja pač, to je klasično push-pull in to mislim, da je bil narejen en dober nastavek lansko leto, ki ga moramo zdaj spraviti še bolj v življenje. V praksi, na področju tem, zdaj, kjer se pogovarjamo danes, mislim, da so 3 relevantne dimenzije. Eno je sodelovanje med velikimi igralci, se pravi, cela naša, če mi zdaj rečemo, da neko področje v svetu raste za toliko in toliko odstotkov, to niti ni, moram reči, za mene toliko ključen podatek. Zakaj? Zaradi tega, ker smo tako majhni, da mi lahko se fokusiramo na tudi znotraj področji, ki so sicer lahko relativno nimajo take dramatične rasti, vendar v tisti niši, ki jo mi pokrivamo, pa je lahko. In imamo veliko podjetij, kjer pravzaprav pokrivajo ravno tisti segment, kjer se velike multinacionalke vstavljajo. Na področju medicine je to mečkan drugače, ker imamo 2 velika igralca, vendar ne glede na to, da sta seveda direktna konkurenta, obstajajo, verjamemo, določene skupne storitve, kjer bo v interesu obeh, če jih lahko tudi s pomočjo države spodbudimo. In kadri, recimo en tak, mislim, da klasičen ali
najboljši primer, kjer bi lahko s tem, da tudi s pomočjo pritiska države pridemo do tovrstnih storitev, kar bo en kamenček v mozaiku odgovora, da ne bo dvoma o tem, ali bo ta država imela čez 4, 5, 6, 7, 10 let vrhunske kadre. To je predpogoj. To je en del zgodbe. Drugi del zgodbe je interes, ki ga ima ta država z vidika krepitve sodelovanja med velikima, mogoče še kakšno, ki ni toliko velik, ampak je še zmeraj pomemben, in srednji in majhni podjetji. In tukaj imamo različne dimenzije. Eno je reševanje tisto, kar že deluje pač posel od danes na jutri. Eno je pa sodelovanje z vidika mogoče raziskovanja tistih področij, ki so bolj tvegani. Gospod je omenil recimo to zgodbo za umetno inteligenco in sploh celot, sprememba pristopa, kako raziskovati zdravila. To ni nujno stvar za take stvari, ta veliki igralci, in tukaj mislim še tiste, še večje od ta največji, ravno to delajo z podjetji, kot sedi gospod na moji desni. Zakaj? Zaradi tega, ker rabijo drugačne ideje, in to je tisto okolje, ki je ključno. Tretji segment je pa seveda sploh spodbuditev ustvarjanja okolja na področjih, kjer imamo kapital v smislu znanja, da prihaja do čim več takšnih podjetij. Tako da zdaj bi samo preden grem potem na konkretno odgovor, kako bi se tega lotili, bi sam še to omenil, da se pravi, ta dimenzija časovna mislim, da je ključna. Da je eno so stvari, kjer je tudi za velike izjemno drago investirati v raziskave ali pa sploh razmislek, kaj se bo dogajalo čez 20 let. Ampak to je potrebno narediti, ker če tega ne narediš, ne veš, kaj boš delal čez 5 let in ne veš, kam danes usmerjati kadre, ko gre za izobraževalni sistem. Zato sem, če lahko opozorim, ne dopolnim. To, kar je dr. Boh rekel, se je treba zavedati, da bazično je treba razvijati. Ne gre samo za podjetniško idejo. Jaz moram reči, da mi sicer priznam, mi se nikoli nismo direktno spustili v razpravo s Tomažem in ministrstvom glede bazične, je pa res, da ogromnokrat, in to se mi zdi še posebej zanimivo, se strani podjetij smo velikokrat opozorjeni, da bi ravno Agencija za raziskovalno dejavnost morala upoštevati tudi to, če smo si opredelili neke prioritete, kjer smo imeli v mislih sicer ne na koncu gospodarski rezultat, da se to vendarle more skozi čas preslikavati tudi nazaj. Plus, da podprem seveda pristojno ministrstvo, seveda brez uravnoteženega financiranja v vseh segmentih, od bazične do aplikativne in eksperimentalne, pač seveda sistem ne more funkcionirati. To samo to, da smo seveda na isti strani. Ampak vendarle hočem reči, da tudi že na gospodarski strani je ta dolgoročnost ključna in to ne velja samo za to področje, ampak je popolnoma identična zgodba na vseh ostalih področjih. In to je relevantno tako za velike in še posebej za majhne, ker imajo lahko poseben doprinos v tem smislu. Zdaj, tisto, zakaj jaz na naši službi močno stavimo na ta strateško razvojna inovacijska partnerstva. Zakaj? Zaradi tega, ker mislimo, da to prinaša tisto odgovor institucionalno, kjer lahko potem ostale, in bom šel kar po vrst, kaj to v praksi pomeni, to vrstne strukturne tudi spremembe uvaja v prakso. Če vi pogledate, kako zgleda razprava, jaz sem jo zanč priložnost biti zraven, srečanje znanosti in gospodarstva na Ministrstvu za gospodarstvo, to zgleda tako, da seveda vedno prideš do neke generalne ravni. Zakaj? Ker je vsako področje drugačno in niti drugače ne more biti. Se pravi, pride do razprave, mladi raziskovalci na začetku kariere so fajn stvar, ali pa nekdo reče, voucheri raziskovalni so bili fajn stvar. To je nivo, do katerega lahko zdavki je treba, olajšave za raziskave in razvoj mora ostati pa še kakšno. Ampak, če mi hočemo narediti zdaj pa razvoj na posameznem področju, je treba narediti pa veliko več kot to. In preko teh strateško-razvojno-inovacijskih partnerstv si mi predstavljamo par stvari in zdaj bom prav biti zelo konkretno. Naslednji krog razpisov na področju raziskav in razvoja bo vezan neposredno na akcijske načrte, na ta skupen razmislek teh partnerstv, kaj so naše primerjalne prednosti. Zdaj se navezujem na moje izhodišče, ni to bistveno, smo mi zdaj rekli biotehnologija, tako ali drugače, imamo noter sam biofarmacevtiko, lahko še na krožen naredimo to ali Zdaj moramo stopiti skupaj in opredeliti te prioritete, ker naslednji krog raziskav bo fokusiran. Zakaj je to točno isti model, kot ga je uporablja komisija? Ko so videli, da če imaš na evropski ravni 80 milijard na Horizonu, pa jih razparceliraš na cel kup področij in ne narediš tega premika. To je prva stvar, ki bomo naredili kot država.
Druga stvar, na področju kadrov, planiranje tudi, recimo, glavno znati smo se z generalnim direktorjem za izobraževanje visokošolsko pogovarjali, planiranje ne samo, po eni strani ugotavljamo, da je kvaliteta na tem področju v redu, številke niso v redu. Se vključimo v debato o tem, koliko je razpisanih mest za farmacijo, kar je lahko povezano tudi z določenimi investicijami znotraj izobraževalnega sistema. Ne pozabimo, da ne gre samo za izobraževalni sistem, ampak gre tudi za usposabljanje zaposlenih. Ko nekdo izstopi iz tega izobraževalnega sistema, kako hitro ste ga sposobni potem v bistvu spraviti v prakso in tudi pol, kaj delate z zaposlenimi noter. Tam smo ogromne ekonomije obsega. To je smiselno zagotavljati skupaj. Tretje področje je področje internacionalizacije, to je za te velike dva igralca manj relevantno, za srednja in majhna podjetja pa ključno, zaradi tega, ker njihove storitve, ki jih bodo razvijali za velika podjetja, so ravno tako jih bodo prodajali drugim. In oni morajo vedeti, kaj se dogaja druge in morajo imeti dostop do velikih igralcev. Dostop do velikih igralcev dobiš pa preko raznih javno-zasebnih partnerstev in tako naprej, kjer se trenutno na vašem ministrstvu pač poskušajo oni pokriti, koliko lahko, ampak to moramo okrepiti in del tega stroška bo odnesla država. Tretje področje, področje podjetništva, prej bilo omenjeno, prej bil na začetku gospod Turnšek je omenila vprašanje inkubatorjev, se popolnoma strinjam z oceno. Trenutno je start-up scena v Sloveniji zelo dobra, oziroma drugačno je bistveno boljša, kot je bila 5-10 let nazaj, ogromno se je zgodilo, je pa dejstvo, da so instrumenti financiranja, ki so na razpolago de facto prilagojeni predvsem ali pa skoraj samo za IKT sektor. Ker ta tvegan kapital ima horizont, da izstopi čez 3 leta. In so panoge, ki je to pač, in to velja za biotehnologije in marsikatero drugo. In mi lahko povem, da smo delali policy mix, zato smo mi rekli, da mi dejansko bi mogli to vrstno policy mix bi mogli narediti po posameznih področjih. In recimo ravno na področju inkubatorjev oziroma pospeševalnikov, mogoče bo še bolj, da jih imenujemo, je na področju medicine ali pa farmacije, biotehnologije, kako razumete, gotovo argument, zaradi tega, ker tudi vemo v praksi, da smo imeli stike za podjetji, ki so se tam pojavili in tako, da to zgodbo podpiramo, je pa res... Se pravi, še več prostora in bo... Ne, čisto v praksi to pomeni to, da enostavno moramo pač, tudi za nami, pristojno ministrstvo, tukaj je ministrstvo za gospodarstvo, to je treba rešiti v okviru financiranja za podporno okolje za podjetništvo. Ravno zdaj je predlog zakona se še usklajuje, mi smo ravno na te zadeve tudi, in to je treba pač znotraj tega rešiti in veliko lažje bi bilo tudi nam, če bi bila ta strateška partnerstva že vzpostavljena in potem lahko skupaj, tudi vi, velika industrija, srednja, majhna, rečemo, spoštovani, tole rabimo, tole smo pripravljeni delno tudi, ne gre toliko za denar, ampak podpreti z vidika, da bomo potem skupaj z njimi delali, da bomo mogoče kakšne storitve skupaj razmišljali, da se zmenimo tole po na tej lokaciji, kjer se veste, po na konci ime, primek pa lokacije se vsi skregajo, da bomo tole narediti, je veliko lažje potem tudi nam, jedno ministrstvo za gospodarstvo ali pa ministra in reči, spoštovani minister, da se mu nav treba, ker ko bo to narejeno, bo sam vedel, da je to. In zadnja stvar, ki bi jo namenil kot ilustracijo, zakaj taka strateška partnerstva so lahko ključna, je razvijanje skupnih storitev. IPR, če pogledate naše prezentacije, ki je zdaj 1 leto vrtimo, je to recimo kot en izmed primerov, ki je predvsem relevanten za medicino in mislim, da je bilo prej krasno ilustrirano, zakaj je to seveda za Lek in Krko to ni bistveno, za vse ostale pa ključno. In tam ni samo zato, da to imaš, ampak moraš imeti hiter, pocen pa dobro. In vse troje je za podjetje pomeni, da se potem inženir namesto se ukvarja z razvojem posameznega produkta, vrti telefone in kliče pravnike in gor in dol in zgublja čas. In to, kar naredi 5 podjetij za povrstjo, smo zgubili ogromno kapitala. In to so torej storitve, kjer bomo imeli, od katerih bomo imeli vsi korist. Tako da, če potegnem črto, razpisi so potreben pogoj. Sami po sebi, pa brez tega, da spremenimo način, kako funkcioniramo med sabo, drug do drugega, to pa pomeni med velikimi, veliki z velikimi, veliki za srednje in majhnimi, malimi in vsi skupaj do raziskovalne sfere in vsi te skupaj do države, brez da ta način spremenimo, te razpisi ne bodo pomenili pač preboja. Zadnja misel je pa ključna tema naslednjih let v Sloveniji, mislim, da bodo kadri in to je sporočilo, ki ga slišimo iz čisto vseh strani, od tistih, ki jim gre super, od tistih, ki jim gre malo manj dobro, od tistih, ki jim gre slabo. Tako da jaz mislim, da strateška prioriteta pač vsake prihajajoče vlade bo mogla biti kadri in zagotovilo vsem podjetjem, da bomo tukaj pač za prioritetna področja zadevo zrihtali. To mislim, da je pogoj za to, da pač ostanemo uspešni. Če bi za vprašanje kadrov, da je tako šolstvo, recimo univerza,
tem našem primeru. A ne? Javnost, recimo, izvolite. Irena Bidarič Raščan, dekanja fakultete za farmacijo. Jaz bi se mogoče najprej navezala na to, kar je rekel dr. Boh, v smislu odpiranja Slovenije v velike evropske infrastrukture raziskovalne. In tukaj bi rada povedala, da je nujno, kar ste profesor Javornik rekli, defragmentacija. Mi se moramo začeti znotraj Slovenije povezovati in znotraj Evrope, da bomo izkoristiti potencijale, ki imamo od infrastrukture do ljudi. In tukaj imamo, zdaj s tem, ko je Slovenija prvič na področju biomedicine ali pa znanosti v življenju, se vključila v dve veliki infrastrukturi, Elixir in Eatris, postali smo polnopravni člani Eatrisa sredi maja, sedaj 2 tedna nazaj, tako da zdaj nas čaka naj dela tukaj doma. Seveda takrat, ko bomo obdelali vse študente, bomo šli tudi s tem delom naprej, tako kot vsi vidi, imamo veliko polne roke dela. No, za Eatris smo na fakulteti za farmaciji predstavili tudi Slovenijo, za Elixir pa na fakulteti za medicinsko fakulteto. To je tudi en kazalec, ki nam kaže, da se na področje znanosti v življenju začelo v Sloveniji vlagati in razmišljati, najprej razmišljati. Mi smo imeli te razpise leta 2006. Mi smo 2006 začeli akcijo vključitve v raziskovalne infrastrukture evropske. Zdaj smo leta 2014. V Evropi poteka tretji krog, 2016. Zdaj v Evropi poteka tretji krog kažipota, se pravi oblikovanja raziskovalnega kažipota, ki ga oblikuje European Strategic Forum for Research Infrastructure, ESPRI. Mi smo pri prvih implementaciji, prvih tistih, ki je leta 2006 v Evropi sprejeli. Tako da mi tlele res zaostajamo, ampak očitno smo, hvala Bogu, naredili vse prve korake in to je ena zelo dobra stvar. Tako da tukaj se nam kažejo bolj svetli trenutki, tudi s tem, da se bo potem vlagalo na področju znanosti, v življenju, farmacijo, medicina in biotehnologija. Mislim, to je verjetno povezano. Druga stvar, ki bi jo samo na hitro rada se dotaknila, regulativa in legislativa. Na področju medicine in farmacije je to zelo konzervativna zadeva, ki je pa ne moremo kar preprosto in po domače spremeniti. Tukaj moramo biti zavezani k zelo ostrim pogojem regulative in legislative, ker mi vemo, da vse na področju biotehnologije, ki je usmerjeno v človeka in na področju biofarmacevtike za ljudi, so to pač stvari, preko katerih ne moremo. Ena izmed zadev, ki jo vidimo pri razvoju zdravil tudi v majhnih podjetjih in predvsem v inštitucijah znanja, je, da znanstveniki teh zadev ne poznajo dovolj dobro, da se jih ne zavedajo, kako težko je raziskovalen uspeh ali raziskovalen produkt, znanje spremeniti v dejanski produkt, ki ga lahko na človeka. In to tudi s to defragmentacijo in povezovanjem, predvsem znotraj Eatrisa, če imam nekaj to povedati, je eden izmed temeljnih zadev, da se ta znanja implementirajo med kolegi raziskovalci izmed fakultete za farmacijo in izmed školskega kroga ljudi, ki raziskave in razvoj zdravil peljejo v klasično pomenu besede. Če smem še glede partnerstva, oblikovanja partnerstva in potrebe po kadrih. To je kompleksen problem. Mi vemo, da je farmacevtov trenutno premalo, biofarmacevtiko na koncu oblikujejo ljudje, ki oblikujejo končni produkt. In končni produkt je zdravilo, ki smo ga zdaj nekako v tej strukturi oblikovali farmacevti. Farmacevti radimo zelo prosto, zato da lahko več študentov pišemo in delamo na tem intenzivno, tako da jaz upam, da bomo lahko tudi v naslednjih letih postregli z tako kvalitetnimi in še bolj kvalitetnimi kadri, se soočamo pa s istim problemom kot druge na univerzi
takrat, ko 20% financiranja pade, ne moremo govoriti o isti kvaliteti v nekaj. Tukaj mislim, da se strinjamo tudi pri nas, je število mladih raziskovalcev pati in železnic industrije bodo vedeli, da že 3-4 leta blokiramo za to, da nam pošiljajo doktorante, ker doktorantov čez 3-4 leta ne bo, ker so nam vstopni kandidati onemogočeni. Mi rabimo mlade raziskovalce in rabimo druge mehanizme za to, da lahko vzgajamo doktorje znanosti, ki potem po 5 letih so na trgu za zaposlitev tudi v industriji in v javnem sektorju. Ja, bo kdo še se oglasil na to temo? Moja zaključina s tem, da še tukaj zelo podobno je, da v bistvu ni prisotno Ministrstvo za gospodarstvo, namreč mogoče je tako mandatno namenjen bolj njim. Namreč biotehnologija kot taka za generiranje startup podjetja je zelo specifična in jaz mislim, da bi mogli to predvsem oni slišati, namreč ta zagonski čas od ideje do produkta v biotehnološkem razvoju je precej časovno zamuden in pa predvsem stroškovno rečemo težek, a ne predvsem zaradi zagonskih sredstev, ki jih taka podjetja potrebujejo. In če želimo biti ne ob boku Amerike, ker ob boku Amerike bomo rabili veliko več, ker samo dobro voljo, a ne, če želimo vsaj stopati v usporedno z Evropo, bomo mogli o tem resno razmisliti, kako tem podjetjem, ki bodo nastajati, mlade podjetja, omogočiti ta zagonska sredstva, na kakšen način in verjetno je ta vprašanje ali pa tak komentar namenjen pravzaprav Ministrstvu za gospodarstvo, kakšne vzvode bo prijel, zato da bomo mi v bistvu biotehnologijo spravili toliko delež, da bomo imeli več kot par malih podjetij oziroma srednjih podjetij, ravno zaradi tega. Ne? To je ena stvar, ki je problematična. Ne? Druga stvar pa je IPR, ne? Glede na to, da se jaz v Kemijskem inštitutu ukvarjam z prenosom tehnologij in pa za zaščito lokalne rastline. Ja, jaz mislim, da mala podjetja rabijo podporo v tem kontekstu, zaradi tega, ker je to specifično znanje, ki ga mala podjetja nimajo. To je en tak komentar, ki bi ga podala. Ja, gospod direktor, saj najbrž imate možnost še kdaj uprizoriti recimo kakšno omizje, a ne? Ni treba čakati naslednjih 70 let, a ne? Ja, veselim. Mislim, da tudi mislim, da bi se tudi odzval, če bi poskusili vključiti tudi ministra za gospodarstvo. Jaz bi se mogoče navezal samo eno stvar pri izvajanju gospoda Vosnerja. Vlaganje v opremo je nekako zmanjkala tle. Jaz mislim, da to je fajn, da smo del evropskih infrastruktur, ampak smo del evropskih infrastruktur, se mi zdi, da bolj tam na tistih področjih, kjer bi treba zelo veliko prispevati. Jaz bi še eno infrastrukturo omenil, to je naš center NMA visoke ločljivosti, ki je del CERIC omrežja in tukaj mi s konkretnimi inštrumenti zagotavljamo podporo tudi evropskim raziskovalcem. Zdaj, za razvoj take opreme, takih infrastrukturnih centrov so res obsežno vlaganja potrebno, ki jih sami res ne zmoremo. Jaz mislim, da tukaj je itak bilo nekaj planirano v okviru strategije pametne specializacije, da se bo ta infrastruktura, ki je namenjena tudi seveda podpori potem podjetjem in industriji razvijala v Sloveniji. Mi smo soočeni s tem, da so nekatera slovenska podjetja izjemno dobro opremljena. Dogaja se, da imajo na določenih aspektih opremo boljše kot raziskovalnih inštitutih. In tukaj mi pol težko prispevamo zdaj neko zelo veliko dodano vrednost s temi našimi stvarmi, ki delamo, če ne bomo imeli sami odlično opremo in ljudi, ki bo znali delati to opremo. Tukaj mislim, da ta aspekt opreme infrastrukture, na to je treba tudi razmišljati. Mislim, da je še tam prezadej, pa izvolite. Moje ime pa Marta Želišaj, jaz prihajam na področju medicine, pa bi se mogoče dotaknila še tega aspekta, ki se zdaj ne bolj pogovarjamo o promociji. Namreč na področju medicine so pa odvršeno in imamo navedeno, da sicer spadajo pod področje zakona o zdravilih, ampak nekako je to personalizirana medicina, ki ne sodi čisto v te koncepte farmacevtske industrije, kot jo mi poznamo. Mi nismo samo krvna banka, zagotavljamo za slovenske bolnike
zdravila iz krvi, potem terapevtske storitve, ki so pa tipični primer razvojne raziskav. In smo bili v prvih 10 letih osamosvojitve, pa mogoče še 5 let potem, izjemno uspešni, me veseli, da dr. Weber je hotel, ker je med moji prvi diplomanti bil. Dr. Robert pa tudi predvsem naših študentov, ki delajo, rekel, jaz mislim, da uspešno. Bili smo zelo povezani tudi z univerzo, dobili smo svoje predmete, smo predavali in smo razvijali svoje produkte. Bili smo v bistvu neka mala industrija, ki je dajala svoje produkte relativno visoko dodano vrednost v zdravstvu. Ampak v tej krizi, to bo zanimivo za gospoda z Ministrstva za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo, smo mi predmete izgubili, zaradi tega, ker zaradi ZUJF-a so se pač začeli stvari v univerzi zapirati, bodi si so jih preprosto ukinili, bodi si so jih prevzeli drugi nosilci, nismo več pridobivali projektov, tako da dejansko smo zdaj v situaciji, kjer bi želeli iti s svojo stroko naprej in smo se začeli povezovati v evropskem merilu. Zdaj pripravljamo projekt v področju Srednje Evrope, kjer naj bi na Kemijskem inštitutu profesor Jerala razvil nek konstrukt, ki bi ga potem pri nas spravil v pilotno študijo in pa v proizvodnjo in ki bi ga potem v klinični center uporabili. Ker nimamo vsega znanja v Sloveniji, smo pritegnili zelo dobre skupine v Münchnu, v Alijanu, se pravi Nemci, Italijane, pogovarjamo se še z Avstrijci, medicinsko fakulteto na Reki in pa z Mađari. To je v bistvu en koncept, kako bi na področju Srednje Evrope zagotovili neka moderna zdravljenja raka z nekimi modernimi imunološkimi metodami in to je res inovativni pristop. Jaz bi rada, ker tudi sedimo v takem krogu, da se mogoče pogovarjamo tudi v konceptu medicine, ker tam je res problem. Financiranje dobimo, na področju države smo prijavili 8 projektov, nismo dobili nobenega, ker seveda nismo ne inštitut, nismo ne univerza in to sodelovanje, tako kot je prej profesor Janov omenila z industrijo, mi smo neka industrija, ja, tudi za zdravstvo in za to področje. Potem bi se mogoče še navedla na profesor Raščanovo, nastaja na Ministrstvu za zdravje zakon o biomedicini, ki bo do neke mere tudi uredilo področje biotehnologije, kar se tiče biobank, manipulacije z matičnimi celicami, genetskega svetovanja in podobno. Tako da verjetno je to neka obligacija do Evropske unije, da moramo te stvari urediti. Jaz se strinjam s prejšnjimi razpravljalci, da je potrebno povezovanje znotraj države med posameznimi resorji in seveda neke cilje si postaviti, potem pa pride tudi do produkta, ki bomo tržili, ker to se bo na mesta. Mislim pa, da bi morali Slovenci se strinjati, da imamo dobro izobrazbo, biti sposobni ustanavljati podjetja, kjer bi prodali produkte z visoko dodano vrednostjo. Kot je bilo že rečeno, seveda IT je v visokem usponu, zato ker je vložek majhen, kot je rekla profesor Lapova. Mislim, da lansko leto na kongresu v Baslu, na področju biofarmacevtike in bioloških zdravil, in tam so rekli, da poleg IT-ja so pa biotehnološka podjetja, ki se ukvarjajo z naprednimi zdravljenimi z novimi tehnologijami in drugim mestu. V Združenih državah seveda je res drugače kot v Evropi, da vemo, da Evropi Evropska unija smo bolj kompliciramo pri zakonodaji, mogoče je to naš problem, ampak vsekakor velja mnenje splošno, da znanje še bi v Evropi odlično in sem to bil pomenjen kot številka ena na področju genetikov, na področju biofarmacevtske industrije. Tako da, malo se moramo tudi pohvaliti, ne? Hvala lepa, ja, se najbrž se s čim pohvaliti. Ja, profesor Lapova. Ja, hvala lepa. Jaz bi tukaj še nekaj dodala na to izvajanje. Res je, da nova napredna zdravljena celična terapija z matičnimi celicami, zdaj smo se tudi mi ukvarjali pred leti, poskušali ustanoviti center odličnosti, žal nismo prišli v tiste elitne izbrance in tako nekako, kljub temu, da imamo dve firmi, pravzaprav eno, Educel in še Biobanko, vendar te nikakor ne morejo zaživeti. Tako da vidim, da medicina gre dalje, tuje banke oziroma tuje firme ponujajo produkte, ki bi bile po že davnem imeli. Skratka, to je en od, bomo rekli, pa manj uspešnih zgodb,
kjer res še do danes nismo prišli skupaj, da bi naredili pač, no bom rekla, drugačne vrste terapijo, kot jo poznamo pri nas, kot jo pač obe farmacevtski, veliki farmacevtski firmi, naše, pač izdelujejo. Pa to ni nič narobe, to ni nič konkurenčnega, ampak je pač nekaj, kar je sodobno in kar se vedno bolj uporablja in nekako ne moramo priti iz tistega res start-upa na neko srednje in potem malo večje podjetje. Tukaj nam še dotaknem se teh kadrov, ki je na skupini imenovalec vseh izvajalcev. Ja, in kot je bilo rečeno že, kot je povedala Branka, za dobre kadre, če hoče država imeti, mora podpreti raziskovalno bazično znanost, kjer se te kadri delajo, ker to je res tovarna najboljših kadrov na inštitucijah, ki so že dobre, kot smo jih identificirali pri nas, vendar pa, kot je bilo tudi rečeno, kvaliteta bo padla in ne bomo imeli več elitnih dobrih raziskovalcev, ali pa bodo tisti najbolj elitni, ali pa potencialni šli študirati. In ta seveda odliv možganov, to je tudi nekaj, kar se lahko tukaj govorimo, kajti priliva možganov ne bo, saj v nekaj časa ne, čez nekaj časa, tako da bo tudi naše življenje ostalo. Spet, zakaj gre? Gre tudi tukaj kot pri opremi, kot je bilo že rečeno, fajn je mednarodna oprema, rabimo jo pa tudi doma. Že ne vem, koliko časa ni bilo razpisov na ARRS, kjer so bili včasih za opremo, so izredne akcije, recimo določene opreme ali pa iz nekih skladov, kot so kohezijske ali drugi, vendar to ni redno posodabljanje raziskovalne opreme na področju biologije, biokemije ali pa sploh biologije. Tako da to je treba skrbeti in kaj je tukaj, torej kadra oprema. In mi, kot veste, pa mogoče gospode z gospodarstva in gospe z gospodarstva ne vejo, da naš razvojna raziskovalna inovacijska strategija, ki smo se začrtali 2011, to je šlo še tudi finančno in v vseh drugih pogledih navzgor, je namesto 10% dodatnega vlaganja vsako leto to padalo za 5% vsako leto, tako da smo zdaj ne na 20, ampak bomo rekli na 30% izgubil od leta 2011. Zdaj se je malo ustavilo, tudi ministrstvo lahko morda rečemo, da to je uspeh te naše trenutne delujoče ekipe ministrice, vendar pa upajmo, da bo to se dvigalo, čeprav ne vidimo, kako hitro. Morali bi se pa zelo hitro, če bi lahko nadoknali to, kar smo že zdaj izgubili. In tukaj moramo zelo paziti. Tako da to je dodala še temu. Hvala lepa. Še dr. Kosic, pa vi, Ja, tukaj se zelo strinjam, se pravi, da je bazična znanost in vlaganje v bazično znanost in v to sfero izredno pomembno, tudi recimo iz stališča našega podjetja, zato da imamo to podporno okolje pri nas. Hkrati smo se pa danes večkrat dotaknili že tudi financiranja startup podjetij, recimo mladih podjetij. Mislim, da to je sigurno en del, ki ga je treba nekako mogoče celostno pogledati. Ker včasih že, bi rekel, zelo, ne vem, ena taka manjša odločitva lahko zelo vplivajo na to, ali bo eno mlado podjetje imelo možnost financiranja ali ne. Namreč zdaj recimo pri tem razpisu te pametne specializacije zadnje, ki se drugače nam zdi zelo dobra, smo tudi jo soustvarjali s trema pobudama v začetni fazi, je bila zelo visoko postavljena ta meja dodane vrednosti, ki jo mora dosegati seveda podjetje, da je lahko sofinancirano. S tem, da mi se seveda strinjamo, da tukaj je smiselno podpreti nadpovprečna podjetja, tukaj ni nobenega dvoma. Je pa res, da je bila potem ta statistika uporabljena tako, da recimo mi, kljub temu, da so po ekonomskih kazalcih v svojem tem segmentu relativno dobri in tudi po statistiki statističnega urada presegamo tisto mejnik dodane vrednosti, pa po tej metodologiji, ki se je tukaj uporabila, je pa ne dosegamo. In smo bili v bistvu na ta način izklučeni iz tega razpisa. In mislim, da veliko start-up podjetij, recimo tako kot je naše, vse presežke, ki jih imajo, vlagajo spet v razvoj. Mi zaposlimo presežke, ki so, jih porabimo, da zaposlimo mlade ljudi, ki spet razvijajo naprej stvari. In seveda zato dodana vrednost zaposlenega ne more biti toliko visoka, kot v nekem zrelem podjetju. Tako da tukaj recimo so stvari, ki se z majhnimi spremembami dajo narediti bolj prijazne mladim podjetjem in start-up podjetjem. To so pa različno. Ja, hvala. Ja, dr. Bog. Hvala lepa. Mogoče sam eno reč, če se strinjam z vami,
da pravzaprav lahko včasih male razlike v nekih razpisnih pogojih naredijo precej velike zgodbe, pozitivne ali pa negativne. Zdaj, druga reč je, kar bi v tem kontekstu hotel reči, da vsaj kar se tiče našega dela razpisov oziroma našega ministrstva in tudi verjamem, da kolegi za gospodarstvo, kar bi želeli je diversificirati razpise in da je logično, da v bistvu razpisi, ki sledijo, ki bodo praviloma manjši in ki bodo bolj fokusirani, bodo imeli tudi v tem kontekstu drugačne pogoje, ki bodo recimo tudi pač prilagojeni oziroma primerni za mogoče nekoliko drugačno skupino podjetij, posebej kar se velikosti tiče in teh reči. Zagotovo v vseh teh razpisih bi želeli podpirati tiste najboljše. Kar sem pa hotel reči v izhodišču, so pa dve stvari. Prvič, kadri so bili danes večkrat omenjeni. Brez dvoma, tukaj je ena izmed reči, kjer bo treba zelo intenzivno in zelo jasno debato in načrtovanje narediti, ker se bojim, da v bistvu zelo pogosto enodimenzionalno gledamo v kadrih. Praviloma rečemo, mladih raziskovalcev je manj, kot jih je bilo v preteklih letih, torej znižujejo se možnosti za njihovo zaposlovanje v industriji oziroma za pravzaprav dvigovanje oziroma zapolnjevanje tistih mest, kjer te kader rado. V isti sapi rečemo, imamo kup mladih raziskovalcev, ki so končani, ki nam vsi bežijo v tujino, zaradi tega, ker doma nimajo kaj početi. Torej, jaz mislim, da je ena izmed ključnih reči, da te stvari morda v eni izmed okroglih misli nadaljevanju zelo intenzivno pravzaprav predebatiramo. In meni se je zdel eden izmed poudarkov zadnjih dni, če dovolite, da se še enkrat referiram na prvi dan, se pravi na ponedeljek tega praznovanja na Kemijskem inštitutu. Dr. Ule je rekel, da mladi ljudje, ki grejo v tujino, praviloma ne grejo s tem, ker bi hoteli zapustiti Slovenijo, ampak preprosto grejo zato, ker iščejo priložnosti. In ukolikor se bodo pokazale priložnosti doma, je glede na to, da je toliko magnetnih silnic, ki vlečejo domov, je potrebno bistveno manj za to, da se nekdo vrne domov, kakor za to, da v tujino gre. In brez dvoma ti ljudje, ki so šli v tujino, praviloma niso nekdo, ki ne bo prišel domov, ampak to, da bomo ustanovili oziroma vzpostavili okolje, kjer ti priložnosti bojo, je pa na naši strani, na vaši strani, na vaši strani. In zaradi tega je ta debata o kadrih, po mojem mnenju, ključnega pomena, kako zagotoviti celotno verigo. Ne samo dodano 200 mladih raziskovalcev, pa smo rešili. Nismo. Tudi niti z 100 postdocki nismo. Ampak moramo narediti celotno zgodbo, ki jo potrebujemo in tu moramo sodelovati vsi in morda res v bližnji prihodnosti kakšna poglobljena debata na to temo bi bila več kot dobrodošla. Ja, hvala. Dr. Boh, res mislim za te poante, ki so, kot dokaže, res ključnega pomena tudi za naprej. Da me zanima, še ima kdo kakšno pripombo, komentar, mnenje? Lahko samo nekaj dodam. Se popolnoma strinjam z vami, treba je pravilno načrtovati vse skupaj. Je pa res, da samo štipendija oziroma mladi raziskovalec kot tak porablja veliko več sredstev materialnih, kot mi dodeljuje ta štipendija mladega raziskovalca, to da mi rabimo na to še projekte. In ta projektni denar je se res pač ta kos pogača se je strašno stanjšal in če tega ne bomo mogli izvajati, ne bomo več konkurenčni zunji, tudi ti mladi raziskovalci se ne bojo več naučili. Že vidim, recimo, kot je bilo omenjeno, včasih smo še delali magisteriji in so bili še eksperimentalni. Danes nimamo več sredstev, da bi magistrant v laboratoriju delal eksperimentalno in delal neke teoretična izvajanja naših poskusov in tako naprej. Tako da ne more več delati v laboratoriju in to je troško. Še dr. Bostner. Ja, imam še 3 komentarje, spet od negativnega k pozitivnemu. Samo strinjal bi se z vami, dr. Anderl, ki ste rekel, glede raziskovalne opreme. Jaz mislim, da se bo na tej točki lomilo in to bo problem. Ker v resnici pametna specializacija ima ta ukrep seveda notri, vendar ima objektivno gledano pristojno ministrstvo tukaj velik problem in to mislim, da je neka širša tema, ki bo zahtevala neke dodatne razmisleke. Če bi samo objektiven, da mislim, da v tem trenutku je tukaj objektivno je problem, ne glede na to, kako tudi, če bi po ministrstvo jim uspe speljati vse, so tako
po supermenovsko, če tako rečem, ne? Da iz vsega naredimo maksimalno izkoristek, mislim, da bo tukaj še vedno problem. Na bolj pozitivni strani je komentar glede tega razpisa, Tomaž je že komentiral, niste bil samo vaše podjetje, EdoCel je ravno tako v nagledu, Biobanka, cel kup drugih srednjih in majhnih podjetij, in to vemo, da je bil problem. In ravno zato je toliko bolj pomembno, kaj bo zdaj ta strateška partnerstva opredelila kot teh roadmapih. Ker potem, ko te fokuse imamo, potem argument, zakaj rabimo tovrsten plafon, odpade. In to mi samo hočemo uporabiti kot vzvod, da spodbudim, da vas, kako rečem, navdušam, prepričam, malo s korenčkom, malo tudi s palco, da je to nekaj, kar je po mojem tista ključna stvar, ki naj spremeni pač ta način funkcioniranja. In zadnja misel bi se vrati samo zval na prejle izjavo, da priliva možganov k nam ne bo. Jaz, ko sem stopil danes v to hišo, sem slišal angleški jezik najprej. In še en konkreten primer bi dal, mi imamo študijske programe v Republiki Sloveniji, ki ne obstajajo še zelo dolgo, kjer je en sam Slovenc. Ker se bojim, da je problem obratno. Jaz sem zadnjič imel priložnost na enem takem programu predavati in sem šel in je bilo Čile, Kolumbija, Amerika, Kanada, cela Evropa, Južna Afrika, Singapur, Tajska, Avstralija, Japonska, pa ena Slovenka. Ni res, lahko tudi sem bodo prišli, sam skrb se vzemo. No, hvala. Zato, ja, doktor Omenška, vi, izvolite. Bom se strano zgledal. Mislim, da se s tem čist strinjam. Prej, ko sem že pred časom eno tako priložnost to povedati, da preveč je tega strahu o odlivu možganov, begu možganov in premalo razmišljam, po mojem mnenju, in pa konkretnih akcij, kako bi pravzaprav ta bazen možganov, ki je zdaj v tujini, mi dobili nazaj. Jaz svoje izkušnje lahko marsikaj sem se naučil, jaz sem bil veliko let v tujini in mislim, da verjetno še kakšna moja prošnja za rehabilitacijo, ki je na univerzi celo leži, vsa ta leta zdaj že, ne. Istočasno, ko sem pa seveda prihajal nazaj, seveda to je proces, ki je bil tudi za mene zelo zahteven, ne. Če prihajaš iz tujine, to pač, ne vem, so razpisi, ti seveda ne moš na ta razpis, ne. Skratka, mislim, da je tle, potem nekako vzameš si čas, ne, ustvariš si nek proces in lahko tudi rečem, da sem bil izjemno presenečen, kamorkoli sem prišel, posod so rekli, ja, to vzamem, ne. No in na koncu sem pravzaprav se odločil, kam bom prišel, ne. Jaz mislim, da tudi danes je ta zelo podobna situacija in vam lahko takoj dokažem s konkretnimi številkami, ne, da smo v biofarmacevtiki letos, mislim, da zaposlili do zdaj, letos, 2016, ne, okrog 40 ljudi recimo, ne. In od tega smo jih 11 od teh 40 dobili preko enega dogodka, ki smo ga imeli za vse, ki so študirali, delajo kakorkoli v tujini. Skratka, ljudje res imajo interes prideti nazaj in se vračati, ampak kaj pa naredimo mi res konkretnega za to, da bi v bistvu jim pomagali, ki jim vračali nazaj. Tako da, mislim, da lahko zdaj pa res na ministrstvo za izobraževanje, gospodarstvo, kogarkoli že, ne vem, da so neki mehanizmi, ne, ker mi recimo z naravnega kota, to seveda so neka dodatna znanja, dodatne izkušnje, ne, so ljudje, ki res želijo prideti nazaj, ne, tako da je sta beg možganov, jaz bistveno bolj vidim kot res zdaj po teh letih tako zvanega bega možganov, ne, kot recimo zdaj pa priložnost in pravi čas, da mi pravzaprav to zdaj potegnemo nazaj. In mislim, da, kako sem rekel, mislim, da na nivoju našega podjetja mislim, da delamo na tem. Ne? Če veste, na naše internetne strani gospodke videli v tem smislu. Ne? Potem mislim, da tudi recimo imam izkušnjo, da je to težko, če seveda obstajajo neki zelo zapleteni postopki in procesi. Ne? In mislim, da tukaj se lahko naredi zelo veliko. Ja, doktor Boh, vi imate država na zadnjo besedo, ne? Ne, kar, pripom, da bo še morda samo dva kratka poudarka. In da se strinjamo s tem, kar ste zdaj na koncu rekla. Med inštrumenti, ki jih imamo znotraj naših predvidenih inštrumentov za razpise kohezijskih sredstev, je eden izmed njih sicer relativno majhno po obsegu, pa verjamemo, da bo ustrezen po učinku.
sistem vzpostavljanja spodbuda tiste, ki se vračajo iz tujine. Skratka, po nekem obdobju v tujini, kako se integrirajo oziroma da pride vsaj tisto prvo obdobje, kot ste rekel, nekaj razpisa, nečesa, da se usidra oziroma umesti v neko institucijo, kjer je potrebno. Druga stvar, pa kljub vsem dovolite, na našem ministrstvu se zelo jasno zavedamo, da je potrebno odpiranje našega prostora, tako raziskovalnega kot visokošolskega, v globalni prostor. Vedno je ta prostor bil odprt tja. Vedno so raziskovalci, visokošolski profesori in študentje pravzaprav kroženi. Pa vendar, dejstvo je, da je bilo pogosto kar nekaj teh ovir, o katerih govorite, pa ključnih za nekoga, ki bi iz tujine prišel k nam kot tujec, nekdo, ki ne zna slovensko. In z tega vidika je bilo pač eno izmed vodil, ki smo jih imeli tudi zdaj pri noveli zakona o visokem šolstvu, da ta del ob vsej potrebni pazljivosti za razvijanje jezika, za razvijanje terminologije, za razvijanje študijskih procesov v slovenskem jeziku dopustimo tudi možnosti in priložnosti pravzaprav za odpiranje navzven. In tu je pač ena izmed zgodb, ki bo relativno težka in glede na to, da verjamem, da vsi tule verjamemo, da je tako raziskovalni kot visokošolski prostor potrebno odpirati ob seveda pametnih procesih, ki morajo biti zdravi za slovenski jezik. Mi računamo tule na pomoč raziskovalcev, da najdemo ustrezne in pametne rešitve, da tudi naš prostor v tem kontekstu odpremo navzven, kakor je potrebno, da bomo konkurenčni tujini tudi v tem kontekstu in da bodo naši kadri, ki bodo prihajali tule iz naših izobraževalnih procesov, iz naših raziskovalnih institucij, tisti, ki bodo evropsko in globalno konkurenčni in med najboljšimi. Ja, res najlepša hvala, mislim, za tako lepo povedan zaključek današnjega dneva, današnje razprave. Lahko samo rečemo, da smo na nek način potrdili tezo, ki smo jo postavili v začetku, da bo prihodnje znano znotraj njega biotehnologijo, če smo že o njej govorili, moralo postati neko sidrišče, okrog katere se bodo potem tudi ostale panoge razvijale. Vse tako, kot so recimo nekatere države že sprejele to strategijo, ki